sedimo v prostorih spominske sobe, posvečene dvema pomembnima medancema, in sicer pesniku Alojzu Gradniku in kulturniku, publicistu in planincu Ludviku Zrzutu. Spominska soba, kot rečeno, se nahaja v njunem rojstnem kraju, v Medani. V Medani nas pričaka urejena spominska soba dveh pomembnih rojakov. Alojz Gradnik velja za enega največjih slovenskih pesnikov 20. stoletja. Spominska hiša z zbirko njegovih osebnih predmetov, izdaje njegovih del, priznanj, ki jih je prijel za svoje ustvarjanje, obuja pesnikovo življenjsko pot. Ludvik Zrzut na drugi strani velja za pomembnega kulturnika in planinca v obdobju prve polovice in sredine 20. stoletja. Povezavo obeh osebnosti z rodno Medano in utrip brt v njunem času kaže tudi obnovljeno in opremljeno ognjišče, okoli katerega so postavljene Zrzutove pesmi. Ognjišče je stalo v vsaki briški kuhinji in je bilo srce hiše, saj se je tu zbirala družina in so se ob večerjih sestajali domači in sosedje. Oba umetnika sta bila prepoznana vsak po svojemu lastnemu oblačilnemu videzu oziroma dodatkih. Alojz Gradnik je vedno nosil in imel zbirko metuljčkov, Zrzutu pa so zaradi klobuka rekli v brdih kar gospod Ludvik. Metuljčke in klobuk lahko vidimo tudi v naši zbirki.